Veruješ Jezusu? Amen. Potem je ta njegova knjiga zagotovo del tvojega vsakdanjika. Charles Spurgeon je nekoč rekel, obiskuj mnoge dobre knjige, toda živi v Bibliji. Haleluja. Obiskuj mnoge dobre knjige, ampak živi v Bibliji. Naj bo to knjiga tvojega življenja. Ne vem, če ste že kdaj bili v Rimu. Jaz se tega še nisem dočakal. Mogoče bi enkrat bil čas, ko se zapeljamo na izlet v Rim, a pogledamo to starodavno mesto. Ja, cerkveni izlet bi težko bil, a? Nekaj dnevni bi moral biti. Zanimiva ideja. Jaz še nisem bil, ampak bil sem pa že v pismu Rimljanom. In to me veseli, ker je to takšna dobra beseda, čudovita knjiga, čudovito pismo v Svetem pismu. Najbolj cenjeni voditelji v zgodovini krščanstva so rekli, večina od njih, pismo Rimljanom je najpomembnejša, kadarkoli napisana teološka knjiga. In zato je pomembno za nas. Nadaljujemo danes naš začetek preučevanja in spoznavanja teh bibličnih resnic, ki jih tu najdemo. Upam, ka imaš Biblijo, lahko poiščeš pismo Rimljanom. Glavno sporočilo te knjige je sporočilo Evangelija. Najbolj jasen in globok pogled v sporočilo Evangelija v celotnem Svetem pismu. In predvsem presenetljivo je to, da na samem začetku pravi, da Evangelij ni samo za tistega, ki je daleč od Boga, ki še za to ni slišal, ampak Evangelij je tudi za tistega, ki je že slišal, ki je že predal življenje Jezusu za kristjana. To je za mene in tebe, ker v njem je moč. Moč za vsak dan. In pismo Rimljanom celo pravi, da v Evangeliju, da v Jezusu Kristusu najdemo vse, kar potrebujemo, da lahko živimo zmagovito krščansko življenje. Zato Evangelij ni samo začetek, ampak Evangelij je vsak korak naprej. Ne samo odskočna deska, ampak vsaki dan tvojega življenja. Ker v njem je Božja moč, ki spreminja življenje. Kot je nekoč rekel slavni evangelist Bonke, dobesedno iz minusa v plus. Tak evangelij spreminja naše življenje. Prva vrsta, ponovno, ne bi rad preveč hitel in zato prva vrsta ponovno pravi tak Božja beseda. Pavel, služabnik Kristusa Jezusa, poklican za apostola, odbran za Božji evangelij. Pavel začne to pismo, on je avtor, samim seboj. Ni mogoče to najboljši začetek, ampak z razlogom je tu. Zato je perfekten in popoln. Namreč, kdo je bil apostol Pavel? Prva stvar, kdo je on nekoč bil? Tisti, ki ste brali kdaj Sveto pismo, boste vedeli, da je on bil farizej. To je bilo njegovo ime, njegova etiketa in ponosen je bil na to. Farizeji so bili verska lučina v judaizmu tedanjega časa. Namreč, kaj so poudarjali? Poudarjali so ultra ali hiperpredanost postavi oziroma Mojzesovim zakonom. To je bilo njihovo življenje, to je bilo njihovo dihanje in to so delali vsak dan. In Pavel pravi za sebe, da on ni bil samo farizej, ampak je bil farizej farizejev. Eden najbolj gorečih za to miselno, za to filozofijo. In celo pravi, da je bil poučen od njihovega glavnega učitelja tistega časa, ki mu je bilo ime Gamaliel. Ta je bil očitno najbolj znan, najbolj slaven v tistem času, mogoče tudi najbolj res poučen in moder. In nikdorkoli doživel tega, da bi ga ta Gamaliel učil. Niti približno ne. Če si predstavljate kakšnega posebnega modreca ali učitelja sedanjega časa, ali recimo prestižne šole po svetu, ne moreš kar tak priti v te šole. Lahko se mogoče vpišeš, pošlješ svojo prijavo, ampak lahko te zavrnejo ali sprejmejo. Kar zadeva to Gamalielovo šolo, ti se nisi mogel vpisati. On te je izbral. Tako je bilo to. To je bila takšna prestižna šola. In Pavel pravi,
jaz sem bil eden top ljudi na tem področju. In verjetno je znal na pamet večino starozaveznih zapisov skozi to svoje šolanje. Govoril je verjetno več jezikov in ni le poznal sveto pismo, temveč je bil goreč za izpolnjevanje svetega pisma in Mojzesovih zakonov. Glede tega, bil je dober v tem, kaj pomeni biti dober v življenju, kako to živeti. In celo tak daleč je prišel v tem svojem iskanju, izpolnjevanju zakonov v stari zavezi, tak da je ubijal kristijane. In nam je to grozno, ko beremo o njem. Ta človek je bil morilec. Ampak zanj je to bilo dobro delo. On je smatral, da je to dobro delo. Da on ubija kristijane. Mislil je, da so kristijani sovražniki Bogu. Ubijal je za Boga, bi lahko rekli. In ta njegova gorečnost, vidimo, za to biti dober, ga je pripeljala pravzaprav do slabega konca. Zelo slabega. Postal je morilec. In to je tisto, dragi zbrani, kar v tvojem življenju lahko povzroči religioznost. Samo, da se zavzemaš za nekaj, ne da bi resnično to živel in poznal. Religija spodbuja najslabše. Ponos, egocentričnost, obsojanje glede na zunanjost, samopravičnost, fanatizem. Ne vemo, religiozni ljudje so najhujši in največkrat naredijo največ slabega. Evangelij Jezusa Kristusa pa uči nasprotno. In to je to. Bog ponuja odrešenje. In sicer ne tistim, ki si želijo odrešenje zaslužiti kot nagrado, ampak tistim, ki spoznajo, da so nevredni in to želijo sprejeti kot darilo od Boga. In to je sporočilo Evangelija. Zato Pavel poudari, da je v njegovem življenju prišlo do bistvene spremembe. Sedaj se ne imenuje več samo to, kar je bil v preteklosti, ampak zdaj se imenuje pravi služabnik Kristusa Jezusa. Grška beseda, ki se tu pojavlja, nakazuje na najbolj nizkotnega služabnika pri hiši, tistega, ki je upravljal najbolj slaba opravila. Farizej tega nikoli ne bi delal. Farizej je bil človek zunanjega ponosa in časti, ko je šel v prostoru. To je bilo nekaj. Ampak Pavel pravi, to je moja preteklost. Jaz sem sedaj služabnik Kristusa Jezusa. Vidite, par idej o tem, kaj je farizej delal. Cilj farizeja je bil, da ga je gorečnost za religijo povzdigovala čez druge. Zaradi tega je on bil več vreden. Sedaj, ko pa Jezus v njegovem življenju, on razume odnos z Jezusom kot razlog, da se poniža pred ljudmi in služi ljudem. Recimo, ko je kot farizej srečal ljudi, ki so bili grešni in v težavah, bi rekel, ha, prejel si to, kar si si zaslužil. Če bi bil tako dober kot jaz, se to tebi ne bi dogajalo. Sedaj, ko je postal služabnik Jezusa Kristusa, pa pravi, ja, tudi jaz imam mnoge probleme, ampak Jezus me rešuje. Zaradi njegove milosti. Ko bi ga mogoče ljudje prizadeli kot farizeja ali z njim ravnali slabo, njegov odziv bi bil maščevanje. Sedaj bi pa rekel, kot služabnik Kristusa Jezusa, zelo slabo sem ravnal z Jezusom, ampak on z mano ravna po svojem usmiljenju. Vidite, takšno spremembo in še mnoge druge bi lahko izpostavili, je evangelij povzročil v njegovem srcu, v njegovi notranjosti. In to boste opazili v svojem življenju. Evangelij Jezusa Kristusa proizvede ali prinaša drugačen duh v nas, kot je religioznost. Religioznost te naredi sebičnega, ponosnega, egocentričnega. Evangelij pa te naredi ponižnega in radodarnega, milostljivega. Ti postaneš ljubezniv človek. Evangelij te spremeni in naredi ponižnega v srcu. Ker takšen je naš Gospod. Mi se spomnimo, Pavlovo prvotno ime je bilo Savel. Tako ga spoznamo v apostolskih delih. In zdi se, kako če Pavel nekje v apostolskih delih se znebi tega imena in noče več biti znan pod tem. In to mi je zanimivo. Lahko bi rekli, mogoče ga Savel spominja na njegovo staro življenje.
In Savel nas tudi spominja, vedno sprašujemo se, kjer je Savel? Tisti starozavezni, prvi izraelski kralj, ki je bil tako visok, od ramen navzgor je bil višji od vseh v Izraelu. Pravi vojščak, general, človek z ponosom in marsičem drugim. Ampak pravi tudi, da je bil zelo religiozen človek, da ni razumel Božjih poti in ni se želel ponižati. Pavel se distancira od tega. Noče imeti s tem upravka. On pravi, jaz sem zdaj Pavel. V latinščini Pavlus pomeni majhen. In pravi, sedaj sem raje majhen, ampak ljubljen od velikega Boga, pod katerega sem prejel milost in spremembo. In to je tisto, kar je v mojem in tvojem življenju tako pomembno. Si tudi ti že prejel to spremembo od Gospoda? To čudovito milost. Haleluja. Si že to sprejel? In tudi pravi, da je odbran za Božji evangelij. Prej se je hvalil svojo dobroto, svojimi talenti, svojimi dosežki, to, kar je, kdor je bil. Sedaj pa želi biti znan le po evangeliju Jezusa Kristusa. Le po Jezusu. V enem drugem pismu pravi, da ima vse te svoje kvalitete, dosežke in vse te stvari kot za nič. Samo, da bo Jezus nekaj v njegovem življenju. In to je tudi vprašanje za nas. Po čem želiš biti ti poznan? Dalje vztrajaš v tem, da si Savel, ali pa je čas, da je Jezus na prvem mestu v tvojem življenju? Haleluja. In Pavel je svoje življenje pravzaprav popolnoma osredinil na Jezusa. Na sporočilo Evangelija. Imel je mnoge prednosti, mnoge danosti pred svojimi rojaki, pred ljudmi tistega časa. Ampak teh stvari se ni uklepal. Rekel je, jaz bom se predal Jezusu in bom služil njemu, njegovemu sporočilu. In kaj ga je naredilo tak gotovega? Zagotovo ta sprememba, ki jo je doživel v svojem življenju po sporočilu Evangelija in potem, ko je predal svoje srce Jezusu, Bog ga je oblikoval in naredil novega, drugačnega. Ampak ko beremo njegovo zgodbo, vidimo, bil je voljan iti po svetu. Bil je voljan pretrpeti mnoge težave. Iti skozi stiske. Ljudje so ga narobe razumeli. Ljudje so ga preganjali. Ljudje so ga zavračali. Zakaj? Kako? Odkot, Pavel? Zakaj si bil pripravljen vse to narediti? Odgovor je preprost. Zato, ker je želel, da vsak spozna Jezusa. Ne, da bi ljudem poskušal vsiliti neko filozofijo tedanjega časa, saj je poznal filozofske šole. Kasneje vidimo celo, kako z njimi razpravlja, recimo v mestu Atena in drugih krajih. Ampak veste kaj? Njega je ta evangelij spremenil. Njemu je prinesel novo življenje, nove stvari, nov začetek. In to mu je dalo zagon. Zato tudi naš izziv je to. Ali ta sprememba v mojem življenju proizvede to, da želim druge povabiti k Jezusu, da tudi oni doživijo. Pavel je vedel, to je edino sporočilo, po katerem so ljudje lahko rešeni. Evangelij Jezusa Kristusa. Velikokrat se trudimo na različne načine pomagati ljudem, ampak kar ljudje najbolj rabijo, je Jezus. Jezusa. Njega najbolj potrebujemo. In Pavlova gotovost, on jo opisuje tudi v tem pismu, je tudi v nekaterih drugih razlogih. V drugi vrsti beremo, da je odbran za Božji evangelij, ki ga je Bog napovedal po svojih prerokih v svetih pismih. Bog je napovedal svojega sina, svojega maziljenca v svojih pismih. In to je dejstvo. Mnogokrat po svojih služabnikih. To najdeš v Božji besede. In to je tako čudovito, da skoraj na vsaki strani svetega pisma najdeš povezavo z Jezusom. Haleluja. Tako čudovito je Bog sestavil to pismo. Vse cilja na Jezusa. In na to dodaja v četrti vrsti pravi, da je bil obujen od mrtvih.
in kot takšen postavljen za Božjega Sina v moči. In to je Jezus Kristus, naš Gospod. Vstajanje od mrtvih, kmalo bo velika noč in takrat bomo posebej se tega spomnili. To je nekaj, kar je v največji spotiku današnjemu svetu. To je tako težko verovati. Tudi nam včasih. Kako se je to zgodilo? Ne vemo. Ampak zanimivo je, da je to eno od zgodovinskih dejstev. Mnogi to oporekajo in nočejo potrditi tega, ampak dokazi za to so tako jasni in tako veliki. In to je tako čudovito. In dejstvo, da Jezusa lahko danes doživiš, njegovo navzočnost, njegovo bližino, dokazuje, da Jezus živi. In po veri vanj bom živel tudi jaz. Tudi ti bo živel. Haleluja. Potem pravi v peti vrsti, da smo po Jezusu prijeli milost. Čudovito. Veste kaj? Pavel je dobro vedel, da v njegovem farizejstvu ni veliko milosti. Ne. In tudi dan danes pravijo nekateri, verjetno ste že slišali v kakšnekoli pogovoru, vse religije učijo isto. Ste že slišali to? Ampak to zagotovo ni res. Daleč od tega. Vse učijo v principu to. Ubogaj in boš sprejet od Boga. Evangelij pa pravi drugače. Sprejet sem, on me sprejema, zato bom poslušen. To je povsem drugačna miselnost. Drugi pristop. Sprejet sem po njegovi milosti. Danes lahko prideš k Jezusu. Danes lahko prideš Gospodu. Če tudi si mogoče daleč stran od njega, če tudi tvoje srce, tvoje misli danes stavajo, če tudi se znajdeš ali nahajaš v mnogih problemih, težavah, bolezni, k Jezusu lahko prideš. Pavel je to doživel in zato pričuje in pravi, prejeli smo to milost. In ta milost nam je dala novo življenje. Haleluja, tak dobra je tista pesem. Čudovita je ta milost. Haleluja. Dar milosti je to, da sem rešen, da imam življenje, da živim novo življenje. In apostol Pavel pravi, da ta milost ga je povsem prevzela, prepričala. V začetku zagotovo ni bil milostljiv človek, ampak s časoma ta milost ga je preobrazila, spremenila, da je postal človek usmiljenja, milosti in resnice, tako Kristus. Zato je vse povsod šel v krog in nekak je sprejel to idejo, da to njegovo poslanstvo. To, kar je Jezus delal, to želi delati tudi on. Želi vsem ljudem dati možnost, da najdejo to milost, da sprejmejo Kristusa v svoje srce. In zato pravi, da mu je dano bilo tudi apostolstvo. To pomeni, da je bil poslan, da ima to poslanstvo, da ima to miselnost. In to je tako čudovito. Njegov cilj je, glede ga pravi v peti vrsti, v drugem delu, da zaradi njegovega imena pripelje vse narode k poslušnosti vere. Vse narode pripelje k Jezusu, po domače povejano. In temu nas je tudi Jezus povabil. Rekel, ja, dal sem vam svoj blagoslov, dal sem vam novo življenje, dal sem vam milost. Prejeli ste to, ampak dajte to naprej. Kak je prišlo v tvoje življenje? Tak naj gre naprej, naj teče naprej v druga življenja, vse povsod naokrog, tvojim sosedom, tvojim najdražjim, tvojim najbližjim. Apostol Pavel je imel to poslanstvo vsem narodom, kamorkoli že. In to me tak povsem prevzame v tem tekstu ta misel, ko jo najdemo v 14, 15 in 16 vrsti. Pravi v 16 vrsti, zato se ne sramujem evangelija. Ne sramujem se ga. Dan danes, če greš med ljudi v družbo in se pogovarjaš o Jezusu, prej ali slej je situacija takšna, da nerodno je v zraku. Zelo nerodno. Težko se je pogovarjati. Ljudje smo se naučili tega življenja, da ločimo Božje od posvetnega. Zato tudi mnogim kristjanom je težko spregovoriti o Jezusu. Takšen sistem življenja je, v tem smo odrasli, tak živimo.
Ampak Pavlu to ni bilo težko. On je evangelij Jezusa Kristusa vkomponiral v vsaki kotiček svojega življenja. Vse povsod. In on izpostavlja to. Zato se ne sramujem. Pa saj je v njem vendar Božja moč. Ko bereš dnevne novice na internetu, v časopisih, najdeš kaj Božje moči v njih? Zelo malo, zelo redko. Ko pobereš Božjo besedo, ko spoznavaš, ko spremaš evangelij Jezusa Kristusa, v njem najdeš Božjo moč za spremembo, za vsako situacijo tvojega življenja. In to je čudovito. Kot pravi Božja beseda, slabotni lahko reče v Jezusu, da je močan. Ubogi lahko reče, da je bogat. Mrtev lahko reče, da je živ. In to v Jezusu. Haleluja. Hvala ti, Jezus, da je ta tvoja beseda tako živa, tako mogočna, tako čudovita. In pomembno je, da to sprejmeš. Ne glede na to, kdo si, kje si, odkot si, sprejmi to sporočilo Evangelija. Zveruj v Jezusa. Zaživi to novo življenje v Jezusu. On ti ga želi dati. In dejstvo je, to sporočilo, veliko krat te bodo ljudje mogoče zaradi tega zasramovali. Pa ta poveruje, ta je povernik. Če prakticiraš in veruješ, recimo, kakšno vzhodnjaško religijo, si popularen. Ti si heroj. Če pa praviš, da si kristjan in ne samo kristjan na zunaj, ampak res po duhu, po srcu, Božji otrok, potem pa boš prej ali slej zasramovan. In glede tega, se žal svet ni kaj veliko spremenil. Tudi v državah, kjer je krščanstvo mogoče na zelo visoki ravni, kar zadeva to, koliko ljudi se izpoveduje za kristjane, tudi tam. Se zna zgoditi, da boš zasramovan zaradi Jezusa. Bo Pavel pravi, ne glede na to, ne bom se sramoval. Ker vem, evangelij, Jezus je edina pot. Jezus v njem je Božja moč. Samo v njem. Samo on je pot, resnica in življenje. Vidite, odrešenje, ki ga Bog daje, do njega prijemo samo preko ene telefonske številke. In ta telefonska številka mora biti takšna, ko pokličeš Jezusa. Lahko kličeš Boga, lahko kličeš ne vem koga, vse. Odrešenje prihaja po Jezusu. Samo po veri v Jezusa. Ne na drugačne načine in druge. Konec novembra se mi je zgodilo, da sem dobil SMS. Nek paket mi bo dostavljen. Sem bil nadušen. Ničesar nisem naročil, nekdo mi pošilja paket. Se sem mislil, že gotovo je nekdo iz naše cerkve zgodnje božično darilo. Haleluja. Ali pa za Miklovža, ne vem, kaj je bilo. Ampak ne, ponavadi potem te službe v SMS dobiš povezavo do internetne strani, kamor te poveže do tega paketa oziroma do kakšnih podrobnosti. In potem sem ugotovil, kaj se je zgodilo. Bilo je namenjeno nekemu posamezniku, neke osebi na drugem koncu Slovenije. Ampak ko je ta oseba dala svoje podatke, se je očitno v telefonski številki za eno številko zmotila. In obvestila sem dobival jaz. In potem seveda na dan dostave je dostavljalec poklical, pa sem mu razložil situacijo in seveda jasno je bilo. In to je tisto. Številka v nebeso, številka za odrešenje je samo eno. Jezus. Samo eno. Ko prideš do prave destinacije, ko bo paket odrešenja dostavljen tebi osebno, pokliči Jezusa. Haleluja. In zato nas ni sram. Zato, ker samo Jezus je pot. Haleluja. Slava ti, Gospod. Samo ta številka odrešuje. In Pavel je tu nekaj izrazil, kar me posebej navdušuje. Že prejšnjič sem o tem omenjal, zato znova delim to z vami. V 15. vrsti pravi, kar zadeva njega, pravi, zato sem pripravljen, kar zadeva mene, ponesti evangelij kamorkoli.
tudi vam, ki živite v Rimu. To je pomenilo za njega zelo daleč stran, na koncu sveta. Ampak pripravljanje, v njem vidimo to globoko željo, hrepenenje, voljo, da bo to ponesel, da bo o tem govoril, ker v tem je moč, ker v tem je odrešenje, ker v tem je novo življenje. In zanimivo mi je, da ta pripravljenost izraža tudi to, ne samo voljnost, ampak izraža tudi to, da se dejansko pripraviš na to. To je kot poklic v vojsko. Za vojsko, da postaneš del vojske, moraš dati skozi en trening. Moraš se pripraviti. Zanimivo je, da za vsak poklic v življenju imamo usposabljanje. Za vsakega. Izobraževanje, usposabljanje, prakso, pripravništvo, nadaljevanje, usposabljanje in vedno znova. Pomislite samo, zdravnik, koliko let mora hoditi v šolo, koliko se izobraževati, da lahko potem upravlja, recimo en kirurg, da lahko upravlja svoj posel. Tudi drugi poklice so takšni. In tu je premislek za mene in tebe. Sem se že pripravil za službo evangeliju? Si se že usposobil za službo evangeliju? Pomembno je, da si usposobljen, da greš skozi to. Zakaj pravi Pavel? Zato v 14. vrsti najdemo to. In to je takšna globoka izjava. Pravi, zakaj to delam? Zato, ker čutim, da sem dolžnik. Dolžnik sem. Veliko milost sem prejel. Dolžnik sem. Dolžnik si lahko le na dva načina. Prvi je ta, lahko nekomu ti dolguješ denar. Ali nekaj drugega. Gospod, pomagaj mi, da se mi to ne bo dogajalo. Če pa že, pa povrnem oziroma dam nazaj, kakor sem obljubil, kakor smo se dogovorili. Druga možnost pa je, da je nekdo dal v tvoje življenje zato, da daš naprej. In to je tista ideja v evangeliju. Zastonj smo prejeli, zastonj dajmo naprej. In cerkev, tudi mi smo v službi evangelija, poklicani za to. Tudi mi smo dolžniki. V tem smislu kot apostol Pavel. Moja beseda za nas, za tebe posamezno in hkrati za nas kot cerkev. Svetu okrog nas smo dolžni. Dolžni smo jim Jezusa. Svetu smo dolžni Jezusa. Nikogar ne moreš prisiliti. In to ni tvoj namen, to ne sme biti naša metoda, nikoli ne. Ampak dolžni smo jim dati Jezusa. Ponesti Jezusa med ljudi. Vsak človek naj sliši, da se lahko sam odloči, da lahko sprejme. Dolžni smo jim cel evangelij, takšen kot je. Ne samo delček, pa ne samo tisti, ki zveni tako, kot zveni naša kultura mogoče. Tradicionalni evangelij. To ni evangelij. To je nekaj drugega. Ampak Kristusa Jezusa. Svetu smo dolžni tega Jezusa. Ko srečuješ ljudi v tvoji službi, ko srečuješ ljudi v tvoji šoli ali kjerkoli že si, ti ljudje rabijo Jezusa. Dolžni smo jim resnično pravo doživetje Jezusa Kristusa. In jaz verujem, Gospod želi delovati po tebi, po tvojem življenju, po tvoji službi, po tem, kar delaš. In skozi tebe delovati v ta življenju. Sveti Duh bo dal pravi vtis. Sveti Duh bo skozi tebe mogoče nekoga osrečil, dvignil. Tako da bo občutil Jezusa, njegovo ljubezen, njegovo milost. In zato pismo Rimljanom, Pavlov vzor, je pravzaprav izziv za mene. Na prvem mestu za mene. Izziv za vsakega od nas. Zato, da se odločiš biti v službi evangelija. Postani tudi ti takšen služabnik. Postani tudi ti takšna služabnica za Božji evangelij. Pripravi se. Spremeni, kar je potrebno v tvojem življenju, da postaneš takšen, da urediš svoj način življenja. Predaj svoje življenje
službi evangelija. Haleluja.